Si ja? A ti se s tabo pogovarja? Kako je to, če te otrok ignorira? A ne? Si ja, kaj te ignoriraš? A zdaj pa zanimiv. Si ja, a ostaneš, pa se greva obleč, ker gremo v trgovino? A? Ja. A tati govori kitajsko? Si ja? A ti se s tabo pogovarja? Imamo novo tehniko. Si ja, a gremo? A boš doma počakala? A imaš nastop? A gremo v trgovino? Ne. Ne, boš doma? Si ja, tati te kliče. A greva še enkrat? Tati, taj, mami, pa sija. Gremo v trgovino. Ja? Viš, kaj moramo narediti? Moramo se iti preobleči. Ne. A boš taka šla? Ja. No, pejt, Pepa, pejt. Je pedla cesta. Boš imela papagajčke? No, gremo se obleči, pejt. Tukaj pride, da se oblečeva. Sija, sija, ti še enkrat razložim. Obleč se, če ne gremo mi sami v trgovino in boš doma počakala. Boš, ne štam, pejt se tja osedet, pa se pejt obleč. Zdaj pa dovolj za jebancije. A se boš sama oblekla, da te mami obleče? Tukaj le daš rokice noter. Kaj si lepa! Če trakca si, ne? Da ne bojo laski nagajali, pridi. Kaži se tati, reči letati. Kaj si karateki, da ga? To pusti doma, Sija. Ne bomo tega sabo imali. Dej, ne si piko poko tja taj, ne zdaj pospraviti. Ja, najbolj na tla.